Velikokrat se zgodi, da na vrtu nimamo nič zelenjave po zimi, kar je škoda. Zato ogromno dela si pustimo za začetek pomladi. Pa si poglejmo 5 stvari, ki jih midva jeseni narediva na vrtu brez prekopavanja, zato da imava zelenjavo čez vso zimo in manj dela spomladi. Jesen je spet čas, ko uporabljamo vrtne koprene, ker noči so že zelo hladne in treba zaščititi rastline, da potem bolje delajo pozno jeseni, po zimi in pa spomladi. Če so to večje rastline, napnemo vrtno kopreno čez vrtne loke. Tako pa tudi zaščitimo grede pred kakšnimi škodljivci, recimo srnami ali pa zajci. Pred zmrzaljo poberemo še vse plodove občutljivih rastlin. Čeprav niso čisto dozorele, je škoda, da grejo v nič. Tako da poberemo vse gomolnice in korenovke iz tal, potem pa še plodovke, paradižnike, paprike, jajčevce, fižol, buče in vse, kar še nismo uspeli do zdaj porabiti. Ko poberemo rastline, se mi da s Tjašo zelo trudimo, da čim več korenin ostane v tleh. Tako kot v gozdu, ko kako drevo odmre ali pa ga odžagamo, ogromno organskega materiala korenin ostane v tleh in s tem globinsko zelo prezrači tla in dodaja organski material in je polno neko lepo okolje za življenje mikroorganizmov v tleh. Vse te ostanke rastlin pa pol zelo dobro se vsi skompostirajo in v bistvu, če so velike rastline, tako kot je jajčevec, jih zmeljemo, zato da se steblo razreže in prej skompostira. Zelo pomembno je, da na kulturnih tleh rastejo kulturne rastline, da gredice ne ostanejo prazne ali pa še slabše, da niso zapleveljene. Zato se midva trudiva, da imava zasajene čisto vse gredice čez zimo. Sejeva jeseni špinačo, solato, presadiva sadike radiča, endivja, motovilca in na tak način imava hkrati zasajene gredice in svežo zelenjavo čez vso zimo. Tudi zeleno gnojenje je super, da se zasadimo na grede in nama je zelo pri srcu rž, ki jo zasadimo na ta predel, kjer so rastle buče, pa tudi na kakšno gredo, če se pojavi prostor. Vse se začne in konča pri kompostu. Tiste grede, ki bo pa res ostale prazne, pa zastremo 3 do 5 cm s kompostom, tako da je spomladi greda takoj pripravljen na zasetev ali pa presajanje. In tudi okoli večjih rastlin, ki še bojo rasle čez zimo, natrosimo kompost, dobijo neko mero hranil in tudi spomladi so tla tam spodaj že pripravljena. Tole so ta glavne stvari, ki jih midva narediva jeseni na vrtu. Upava, da pridejo tudi vam v pomoč letos. Sledite, delite, komentirajte in ne pozabite uživati v vrtnarjenju.